Njega poznajo vsi, on je na dobri poti, da uspe. Res je, imata nekaj podobnih potez, tudi na igrišču. Pač v medijih so me tudi veliko primerjali z Belom, ampak je nekako Ronaldo moj najboljši igralec. Domen torej navija za Ronalda, kot vsak Primorec pa ima svoj klub tudi v Italiji. Že od malega sem navijal za United in Real, tako da sta to bila dva moja najboljša kluba, poleg sveda nam najbližjega tukaj v Italiji Juventusa, za katerega navijam. Prihaja iz športne družine, saj oče Ludvik igral nogomet za Koper, Olimpijo in Izolo, poznaje je bil rokometni trener. Mama Alenka z dekliškim priimkom Letik se je iz domačih Škofij prebila v nekdanjo jugoslovansko rokometno reprezentanco. Tudi Domen je že zaigral v dresu z državnim grbom, saj je nastopil v mladi reprezentanci. Ja, malo sem dosegel, ampak manjka še ta poklic v A reprezentanco, da bom res potem najboljši družini. Zgodaj se je med rokometom, ki ima v njegovih škofijah bogato tradicijo in nogometom odločil za slednjega, se vzpenjal skozi selekcije in preskočil nekaj razredov, ko je vsega 16 leti debitiral v koprskem članskem moštvu in se iz mladinske preselil v člansko garderobo. Jaz sem se usedel zraven najstarejšega igralca v ekipi Haleta, našega golmana, in bi se rekel, da sem kar hitro pridobil spoštovanje vseh igralcev. Res je, da na začetku je treba marsikaj pojesti, bi se rekli, marsikaj narediti, da si pridobiš to zaupanje oziroma da si lahko privoščiš potem tudi kakšno napako. Hitro je postal član udarne enajstirice, lani proti Zavrču dosegel prvoligaški prvenec, njegovo ime so v beležnice zapisali nogometni agentje. Ponudbe prihajajo že 2 leti, odkar sem tu, ampak tako, zdaj trenutno ne razmišljam, smo med sezono, hočem dati oziroma pokazati čim več, koliko sem zmožen in kaj lahko dam in potem se bomo po zimi, morda po leti usedli vsi skupaj in se odločili za neko pametno odločitev za naprej. Podobno kot soigralci, seveda tudi on načrtuje, da bi v letošnji sezoni naredil korak naprej v primerjavi z lansko, ko ve tudi, kaj mora pod taktirko novega trenerja Alena Ščulca popraviti v svoji igri. Slabost je mogoče, da sem dosegel premalo zadetkov do zdaj v prvi ligi, glede na minutažo oziroma odigrane tekme, ampak sem se zdaj v tem sistemu pomaknil nekoliko naprej in mislim, da bo zdaj večja možnost za zadetke. 60 prvoligaških nastopov, en zadetek in 4 asistence. To je njegova osebna prvoligaška statistika, v katero pa je treba dodati tudi izjemen zadetek na majskem finalu mladinskega pokala, ko se je soigralci v rumeno-modrih dresih veselil druge zaporedne pokalne lovorike. Upamo si trditi, da ni bila zadnja. V mladeniču Škofij, ki ima res nekaj podobnih obraznih potez kot valižanski zvezdnik, bomo zagotovo še slišali.